Vsak o nečem sanja. Eni bi radi bili super pametni, drugi bi vozili svoj helikopter, tretji sanjajo o tem, da ne bi bili vprašani matematike v ponedeljek zjutraj. V Srednji Ameriki pa je žal veliko otrok, ki sanjajo le o tem, da bi lahko iz svoje države pobegnili v lepše življenje. Zgodbo 5 najstnikov s takšnimi sanjami opisuje knjiga Train Kids nemškega novinarja Dirka Reinhardta. Prebrala sta jo Juš in Aja. Pretresljiv mladinski roman se začne na meji med Mehiko in Gvatemalo, kjer Miguel, Angel, Emilio, Fernando in Has skupaj preplavajo nevarno reko in se na pot po Mehiki odpravijo s tihotapljenjem po vlakih. Od tod tudi ime Train Kids. Aja, ampak tale vožnja z vlaki ni prav nič prijetna, ne? Nobenih vozovnic, nobenih prigrizkov, udobnih sedežev. Kako izgleda ta njihova pot po tirih skozi Mehiko do Združenih držav Amerike, kjer si želijo ustvariti boljše življenje zase, kot pa tisto, ki so ga imeli v domovinah? Pot je bila precej težka, skakali so iz vagona na vagon, iz vlaka na vlak. Vmes so se celo zaprli v vagon, ukvarjali so se z vročino in mrazom. Včasih kar misliš, da bo zgodba nekje na sredi konec, ne? Ja. No, poleg nevarnih vlakov jih tam čakajo tudi nevarni ljudje, ki se jih kar malo ustrašiš. Kateri zlobneži so tebi najbolj nagnali strah v kosti? Težko je izbrati najstrašnejšega, saj imaš od prevarantov do roparjev in mafije. Ja, zelo, zelo zlobni ljudje. No, sicer na koncu vseeno dvema junakoma uspe priti čez mejo, kar pa se v realnem življenju zgodi zelo redko. Te migrantske poti so namreč zelo, zelo težke. Več o njih nam bo povedal kar avtor knjige Dirk Reinhardt. Dirk, you've done research in the field about these migration paths in America, and they're very, very dangerous. But I would like to ask you, were you ever in danger? Well, in fact, I had a few problems in Mexico, that's right. Partly with bandits, but mostly with the police. Anyone who reads the novel can imagine why. But I had contacted journalists and also human rights activists in Mexico before the trip, and they helped me a lot. So it allowed me to take some precautionary measures, and so in the end, nothing really bad happened to me. Hvala, Dirk. Skratka, tihotapljenje po vlakih tam ni čisto nič prijetno, ampak tale najina vožnja v temle kupeju je bila pa kar v redu, a ne, Aja? Seveda je bila. Ja, se ti zahvaljujem. Midva pa odhajava nazaj na peron, imenovan Studio 1 RTV Slovenija, kjer naju že čaka Rok. Rok, povej mi, a ti je poštni vlak, ki sem ga prejle poslal naprej, že prinesel vprašanje za tvoje današnje sopotnike? Ja, Juš, seveda, seveda. Naj vas po tej predstavitvi knjige vprašam. V romanu Train Kids nastopa 5 prijateljev, ki si želijo boljšega življenja. Kaj smo v njihovem popotovanju izvedeli iz prispevka? A. Migrantske poti so fizično zelo zahtevne. B. Vsem migrantom uspe varno prečkati mejo. C. Migrantom so v veliko pomoč novinarji. Ali D. Na poti migranti padejo v roke policije. Izvedeli smo, da vožnja z vlaki ni bila prijetna. Migranti so skakali z vlaka na vlak ter se spopadali z vročino in mrazom. Pravilen je odgovor A. Čestitke obe ekipi dobita novih 5 točk.